se je čas ustavil. So fabrike stale. Na ulicah je bila tišina popolna. Bataje sedaj vedno hodi. Če bi rekel, da nisem bil živčen, bi se zlagal. Kataži prednost iz prvega nastopa. Moja mama je predstavila kosilo. Matera pri poticilju in to je zmaga. Smo vsi skupaj skakali od sreče do stropa. V svoji športni karieri nisem nikoli pristajala na kompromise. Zato danes spim na Dormeju. Za vse brezkompromisne je najboljše naše ležišče R+. Vsak večer sem se jaz veselila novega ležišča. To je bilo tako, kaj otroke se razvesli ene stvari in bi kar zno hodil spat. Tako sem bila jaz s tem ležiščem. Najboljši trenutek dneva. Za najboljše trenutke dneva potrebujete najboljše spanje. Brez kompromisov na kakovost. Zato smo ponosni, da ležišče Dormeo R+ združuje najbolj prodorne inovacije na področju izdelave ležišč v zadnjih 20 letih. Ležišča R+ so zato ležišča primerna za vse, ki ne marate sklepati kompromisov, ker veste, da boste edino tako 100% v svoje sposobnosti skozi dan, ne glede na to, kaj vas čaka. Ko delam, želim biti tam 100%. To ravnovesje med delom in počitkom in spanjem je nujno. Je to tist, kar spet me regenerira nazaj in sem pol spet tuf, gremo dalje. In ja, naspali se boste in šli pokončno naprej vsem preprekam naproti. Dokaz, da je Dormeo najboljši, priča priznanje, ki ste ga Dormeo dali kupci. Že 10. leto zapored ste Dormeo nagradili s priznanjem, da smo najbolj zaupanja vredna blagovna znamka na slovenskem trgu. Poleg tega imajo naša ležišča številne certifikate kakovosti in nagrade. V trenutku, ko sem ležala na tem ležišču, je bil občutek, kot da mi daje eno silno oporo na celem telesu, hkrati pa ne trdo. To je zato, ker ima ležišče Dormeo R+ eno skrivnost. Namreč združuje kombinacijo dveh tehnologij v enem ležišču. Patentirane penaste vzmeti OctaSpring in žepkaste vzmeti, ki dajejo ležišču višino in obstojnost. Istočasno pa ohranjajo izjemno zračnost. Zato svetujemo vsem, ki imate aktivno življenje in potrebujete vrhunski spanec. Investirajte v svoje zdravje z vrhunsko in neprimerljivo kakovostjo ležišča Dormeo R+. Še posebej, če imate težave s hrbtom. Na Dormeju spim super, ker me je nehal hrbet bolt in zbujem se pripravljena za nove izzive. Ležišče Dormeo R+ ima kar 6-krat večjo zračnost od navadnega ležišča, kar bo pripomoglo k temu, da se boste čez noč manj potili. Kot ženska lahko povem, da vstopam v neko novo obdobje svoje in potenje je del tega. In to ležišče Dormeo je boljše, ker manj vroče rata in se človek tudi zaradi tega manj znoji in posledično spet se manjkrat zbuja. Bolje spite, lažje vstajajte in skozi dan boste zmožni in sposobni dati več sebe in svojega notranjega sijaja, ki ga boste dosegli le z odličnim spancem. Zato pokličite brezplačno telefonsko številko na zaslonu. Zagotovite si naše najboljše ležišče Dormeo R+ in ga brezskrbno testirajte doma kar 100 noči. Omogočamo vam tudi 15 let jamstva na to vrhunsko ležišče. Zato je sedaj edini pravi čas, da naročite ležišče Mateje Svet Dormeo R+ za le 22,68 evra na mesec. In samo v tej ponudbi boste ležišče odpeljali takoj, ampak prvi obrok boste plačali drugo leto. Svojim najbližjim, najdražjim bi še posebej priporočala Dormeo. Zato, ker vem, na kakšnem spijo. In bi jim res priporočala, ker vem, da bi bolj spali. Pripravljeni smo v marske vlagati. Pa ne vem, če ima tak učink na nas, kakor en dober spanc, ko tehta. Prepričajte se v kakovost ležišča Dormeo R+ z obiskom ene izmed naših prodajaln v Sloveniji. Takoj boste ugotovili, zakaj je to ležišče prava izbira tudi za vas. Še danes naročite ležišče Dormeo R+. Vaše bo za le 22,68 evra na mesec. In samo v tej ponudbi boste ležišče odpeljali takoj, ampak prvi obrok boste plačali drugo leto. Ležišče Dormeo R+ boste našli tudi pri naših veleprodajnih partnerjih. Obiščite našo spletno stran dormeo.net. Svet spi na Dormeu.